Tretji četrti, pregled dnevnih dogodkov. Stanje na valutnem trgu. Napovedane so izdaje sledečih dogodkov. Evropa. ECB odločitev o spremembi temeljne obrestne mere. Temeljna obrestna mera ponazarja ključni dogodek na finančnih trgih, saj ima dolgoročen vpliv na valutne, delniške in denarne trge. Indikator si razlagamo tako, da v obdobju z nizko inflacijo ECB znižuje temeljno obrestno mero, da stimulira gospodarstvo in da v obdobju z visoko inflacijo zvišuje temeljno obrestno mero, da hladi pregreto gospodarstvo. Trg bo pozorno spremljal ta dogodek, saj je inflacija v Evropi zelo nizka in je pričakovano, da bo ECB dodatno stimulirala gospodarstvo. Predsednik ECB-a Mario Draghi bo pojasnil naslednje ukrepe ECB-a v povezavi z inflacijo in visoko vrednostjo evra, ki zavira izvoz. En izmed možnih ukrepov je vzpostavitev negativne obrestne mere za deponiranje sredstev pri ECB-u. Drugi možen ukrep je ukinitev sterilizacije pri odkupu državnih obveznic in bi tako dodali okoli 175 milijard ameriških dolarjev dodatne likvidnosti na trg. Temeljna obrestna mera je trenutno pri 0,25%. ZDA. Tedensko stanje trga dela. Tedensko stanje trga dela ponazarja število prosilcev za nadomestila za brezposelnost v tedenskem obdobju. Indikator si razlagamo tako, da povečanje vrednosti negativno vpliva na ameriški dolar in da zmanjšanje vrednosti pozitivno vpliva na ameriški dolar. Trg bo spremljal izdajo tega indikatorja, saj indikator v zadnjem času vztrajno pada in kaže sliko izboljšanja stanja na trgu dela v Ameriki. Delniški trgi. Na delniških trgih danes ni pomembnejših izdaj. Investitorji bodo pozorneje spremljali povezavo med naraščajočim trendom iz leta 1982 do leta 1987 in med trenutnim trendom od leta 2009 do danes, kjer je pričakovana 10-odstotna korekcija. Terminske pogodbe. Terminske pogodbe za Dow Jones Industrial Average in S&P 500 indicirajo na porast ob odprtju trgov v ZDA. Najlepša hvala za pozornost, se vidimo jutri.